Vlada je sklenila, da bodo občine namesto slabih 590 evrov na prebivalca prejele 623,96 evra, pri čemer bo znesek veljal za celotno leto. Najbrž ni župana oziroma občinske oblasti, kjer omenjene odločitve ne bi pozdravili. Župani namreč že vrsto let opozarjajo, da je povprečnina preniska in ne zagotavlja primernega financiranja občin. Za občino Krško dvig povprečnine pomeni okoli 1 milijon evrov več na letni ravni. Ta denar bo seveda prišel še zelo prav v tem času, ko imamo tudi določene dodatne stroške s kompenzacijami za posledice pandemije, no seveda po drugi strani pa, če bo to ostal kot sistemski vir za naprej, bomo imeli seveda več denarja za investicije in za pokrivanje vseh tistih stroškov, ki so sicer z leti nastajali, obveznosti, ki jih je država prenašala na občine, so bile vse večje, sredstvo, ki bi to pokrivalo, pa ni bilo dovolj. To nesorazmerje med dodeljenimi nalogami in sredstvi se je vse bolj povečevalo, posledično pa so občine vse težje zagotavljale financiranje vseh nalog, ki so jih imele. Torej, vse to je pošlo na račun investicij. No, sedaj bomo s tem lahko seveda imeli več denarja za investicije, ne samo v Krški občini, ampak pravzaprav vseh občinah v Sloveniji. Za občino Brežice pomeni 916 tisoč evrov več sredstev, tako da jaz moram reči, da to je res tak pomemben prihodek, katerega nismo pričakovali, in kljub temu, da smo imeli predvidene takse 1 milijon evrov samo turistične, ki je sigurno ne bo in verjetno niti polovico ne, bo veliki del s tem nadomeščen. Za občino Sevnica dvig povprečnine prav tako pomeni precej večje prihodke, in sicer za skoraj 700 tisoč evrov na leto. Hkrati pa s tem bomo lažje sledili stroškom, ki nastajajo v občinah. Na drugi strani pa moramo upoštevati, da bodo nekateri prihodki, ki se bodo zmanjšali, predvsem zaradi zmanjšanja dohodnine in nekatere gospodarskih aktivnosti na gospodarskem področju, od katerega smo tudi delno odvisni. Ocvirk ob tem dodaja, da bo občina Sevnica povprečnino oziroma razliko med dosedanjo in novo v rebalansu tudi vključila v proračun. Hkrati pa moramo upoštevati, da je ta korona kriza prinesla veliko sprememb, tako na prihodkih proračuna kot na izdatkih v proračunu, in bo ta rebalans, ko bo predlagan, moral upoštevati vsa nova dejstva, ne samo višje povprečnine, tudi druga dejstva, ki jih je prinesla predvsem korona kriza. Seveda mi smo pričakovali, da bomo s tem povprečninam lahko delali nove investicije in pa nove projekte, vendar glede na vse, kar se nam dogaja v zvezi s koronom, bomo v tem trenutku te povprečnine praktično porabili, da bomo realizirali tisto, kar smo si v proračunu seveda tudi zastavili. V jesen pa bomo seveda videli, kakšna bo končna finančna situacija, in kolikor nam bo mogoče na kakšnem projektu kaj ostalo, pa lahko s proračunom dodamo še kakšne dodatne projekte. Tako da v tem trenutku ne bomo zaradi povprečnin povečevali nekih dodatnih projektov, ampak bomo realizirali tisto, kar smo se zadali, kajti v nasprotnem primeru zaradi izpada turistične takse in pa drugih prihodkov ta proračun, ki je bil sprejet praktično februarja, ne bi mogel biti realiziran.